Lepo pozdravljeni veseljaki in veseljakinje. Danes se nahajamo na eni čudoviti lokaciji z enim čudovitim ansamblom. Ansambl Viharnik je z mano in najprej vas moram pozdraviti. Lep pozdrav, živjo. Živjo. Pripeljali ste nas na eno krasno lokacijo. Kje sploh smo? Povejte, da bodo tudi naši gledalci vedeli, kam prid početi pač ene stvari, ki se tle počnejo, menda. Ja, smo mačkan oddaljeni od izvira Kamniške Bistrice, ne. Tej lokaciji se po domače reče na Brsnikih. Dej, to poznajo bolj domačini, kakor smo mi, ki je mačkan bolj skrita lokacija, ne vem. Aha, in kaj se potem tle počne, če je mačkan bolj skrito? Ja, po noč je... Vse dogaja, no. V glavnem, po noči je tukaj zanimivo. Tudi mi pa tukaj počnemo zanimive stvari. Oziroma so jih počeli ansambl Viharnik. S produkcijo televizije Veseljak so posneli nov videospot za pesem Ljubezen je lepa. In se mi zdi, da je en to tak krasen naslov, ne samo za poletje, ampak za vse dni v letu. A se strinjamo, da je ljubezen lepa? Seveda je ljubezen lepa. Sam potem pridejo pa kakšni moški in zraven... Dobijo še kakšne ljubice, ne? A tudi pesem pravi tako, ne? A imate vi torej kakšne bolj lepe izkušnje z ljubeznijo ali bolj ne lepe? Ljubezen je lepa. Vedno. Čist vedno? Vedno. Pa ti? Jaz, ja, itak, se nimam kaj reči, let. To je to. Res, najlepše je to, če se zaljubljam. Fanta, se boste strinjala? Ja, seveda. Ja, se ne more biti drugače. V dobrih 3 minutkah bomo slišali, kako lepa je zares ljubezen, če ni ljubosumja, če nas tu in tam nosi luna in če si kdo zamisli zraven tudi kakšno ljubico. In zvozijo mendale tisti, ki pravo pot pozna. Člani ansambla Viharnik jo očitno poznajo in to tudi na glas povedo. Melodija je moje avtorsko delo, tekst je napisal Bernard Miklavc, z njim sva kar sodelovala že... Mislim, da je ne 30 komadov, kar se tiče tekstov. No. Govori pa pač o ljubezni, ki je lepa. Ne? In vsak se jo po svoje predstavlja. Ne? Ampak to pa tudi ni edina lokacija, ki jo bomo videli v videospotu. Še marsikje smo bili, ste bili, a ne? Ja, še marsikje smo bili. Bili smo še pri zveru, pa še seveda v privat hiši, kjer se dogaja tista lepa ljubezen. Seveda z lepo sosedo. Torej vse, danes je vse lepo in všeč mi je to, všeč nam je, tudi nam veseljakom. Ampak to je pa tudi prvi videospot z 2 novima članoma, nova pevka. Povej, kako se ti znajdeš tukaj med temi simpatičnimi fanti? Ja, meni je super, jaz nimam besed, jaz uživam. So krasni, super. Gorenci, evo, smo se malo zmešali, Primorka prišla na Gorensko. Torej je Primorka red naredila zdaj na Gorenskem? No ja. To bomo še videli. Aha, zdaj moram tle malo postaviti mikrofon, ker je bil en tak nasmeh. A je red naredila Primorka? Ne, dela ga pa in red ne bo naredila. No, ne moreš. Ne more to z vami, ne? Ne moreš. Še en nov član se jim je pridružil na baritonu. Matjaž Kogovšek je zamenjal Miho Šinka. Z Urško pa sta že igrala skupaj v ansamblu Veseli muzikanti. Fajn je, pa še iz Urško sva že prej skupaj nastopila, tako da sva oba dva na nov prišla pa skupaj, da je malo lažje tudi. Torej, brez glasbe ne gre verjetno, a ne? Ne. Zdaj pa za konec, kaj bi mi še povedali o tej skladbici, verjetno tudi povabili vse gledalce in gledalke, da si jo čim večkrat zavrtijo, pa da ljubijo še naprej, a ne? Ja, seveda. Naj si jo zavrtijo čim večkrat, pogledajo valjda spot. Ker je zgodba zelo tako dobro upeta v, bi rekel, slovenski življenje, no, pravzaprav na splošno, moško slovensko življenje, kar jaz poznam kolegov, imajo kar take, dosti. Torej, zaključimo lahko le tako, da rečemo, ljubezen je lepa. Ja, pa je. In tako, da vam premierno predstavimo nov spot in novo pesem ansambla Viharnik s prav takšnim čudovitim naslovom.